Hvala lepa za aplavz. Bi se opravičil, ker sem najbrž najstarejši predavatelj na tem zboru in bom prosil za, da mi boste malo skozi prste pogledali. Torej, spravil sem skupaj dva človeka, ki ne spadata čist tako na prvi pogled, da bi jih človek obravnaval skupaj. Imata pa to skupno, ta skupen plus, da sta rojaka in intelektualno približno tudi enako močna. Od Ratzingerja bom vzel, pravzaprav povzel, predavanje, ki ga je imel na svoji univerzi v Regensburgu nekaj let potem, ko je bil izvoljen za papeža. No in njegovo izvajanje je vezano na to, kako je grška misel vplivala na krščanstvo, oziroma kako se je grška misel povezala z staro zavezo in kako je potem iz tega zraslo krščanstvo, ki je bilo zelo ki je zelo hitro napredovalo. Einsteina sem pa tudi zato vzel zraven, ker je njegova teorija prispevala veliko k temu, da danes vemo, da je vsaj kolikor imamo eksperimentalnih, kar nam znanost pove, vemo, da je vesolje bilo ustvarjeno ali pa nastalo in celo vemo, da pred 15 milijardami let. In k temu je veliko prispeval Einstein. Torej, kot sem že rekel, se bom navezal na Benediktov nastop na njegovi univerzi. In gre za to, da za vsako ceno hoče pokazati, kje so miselne korenine krščanstva. Ena njegovih prvih izjav je, da je krščanstvo edina religija, edino verovanje, ki se veže na razum. In temu je posvečeno to predavanje in to bom nekako povzel. No, še to sem hotel povedati. Vzrok za to, da sem se odločil za Ratzingerja, je tudi v predavanju je tudi to, ker štejejo njegov nastop v Regensburgu za enega od najboljših v zadnjem stoletju, oziroma primerljiv z nastopom Solženicina v na Harvardu. Torej, bom kar prebral tole. Krščanstvo ima svoje razumske korenine že v stari zavezi. Bog se namreč Mojzesu na gori Sinaj iz gorečega grma ni predstavil z imenom, kot naj bi to veljalo za bogove ostalih narodov, ampak z besedami sem, ki sem. Če je Bog, je seveda vsemogočen. Vprašanje pa je, ali deluje človekov razum skladno z Božjim razumom. Papež v govoru dokazuje, da je krščanstvo prišlo do pozitivnega odgovora na to vprašanje ob srečanju stare zaveze z grško filozofijo oziroma z grško mislijo. Po mnenju Benedikta je bilo prvo tako srečanje
o prevajanju starozaveznih besedil v grščino. Prevod je znan pod imenom Septuaginta in je več kot navaden prevod hebrejskega besedila. Ime kaže, da je prevod delo skupine 70 prevajalcev, vemo pa, da je bilo opravljeno v Aleksandriji po nalogu kraljev Ptolomejev v 3. in 2. stoletju pred Kristusom. Benedikt pravi, da je prevod preprost, morda zaradi tega nezadosten, vendar je to še vedno, to je njegov citat zdaj, vendar je to še vedno samostojna ter neodvisna priča v zgodovini odrešenja. Pomeni srečanje dveh kultur, ki je bilo pozneje odločilno za rojstvo in širjenje krščanstva. Prevajalci so v besedilo vnesli toliko grške misli, da je evangelist Janez v začetku uvoda svojega evangelija lahko zapisal, v začetku je bila beseda logos in beseda je bila pri Bogu in Bog je bila beseda. Moram povedati, da od otroških let naprej me je preganjala ta beseda logos, odkot so jo je evangelist pobral in odkot je prišla, no in sem v tem predavanju to zvedel, da je pač, ko so prevajali staro zavezo, so vnesli vanjo tudi logos. Tukaj je en majhen razmislek papežev. Mimo prizadevanj helenističnih vladarjev, da bi silo razširili kult grškega malikovanja po svoji okolici, je tako v njihovem času svetopisanska vera sprejela najboljše in najgloblje grške misli, na primer Platonovo učenje o vsemogočnem Bogu. To je vodilo v medsebojno obogatitev, ki je bila osnova za kasnejši razvoj filozofije. No, to je pa moje razmišljanje. Višek sožitja krščanstva in grškega razuma je Evropa doživela s svetniškima učenjakoma, svetim Avguštinom in svetim Tomažem Akvinskim. V času Galileja pa je bilo tako usodno podrejeno grškim naravoslovnim pogledom, da je predstavljalo oviro pri uvajanju novih spoznanj in raziskovanj. Galileja so na primer preganjali, ker je namesto Ptolomejevega geocentričnega sistema kroženja Sonca okrog Zemlje propagiral tedaj že uveljavljeni Keplerjev heliocentrični opis našega sončnega sistema, to je kroženja Zemlje okrog Sonca. Ta zgodovinski neuspeh, to je neuspeh, se mora priznati, je Benedikt v predavanju obšel. Glavnino svojega predavanja pa je na nadaljevanju posvetil analizi vpliva srednjeveškega evropskega dogajanja na takratne razumske temelje krščanstva. Zapravo, na tisto, kar je bilo v krščanstvu razumskega, je potem srednji vek usodno vplival in temu je posvečeno nadaljno razpravljanje. Ta dogajanja so v glavnem rušila povezavo med vero in razumom in grško filozofijo. Papež jih razdeli na tri ločene procese. Najprej spomni na škodljivo protestantsko geslo Sola Scriptura, samo svetopismo, ki naj bi pomenilo, da je treba svetopismo razumeti tako, kot je napisano originalno, brez kakršnih koli razumskih posegov. Citiral je Kanta, ki je dejal, da mora mišljenje odriniti stran, če hoče najti prostor za vero. To je v ostrem nasprotju s Paskalovim,
razlikovanjem, neločevanjem, razlikovanjem med Bogom filozofom in Bogom Abrahama, Izaka in Jakoba. Benedikt tudi pove, da je kot mlad teolog v svojem predavanju branil krščanstvo pred degeneralizacijo, kateri je ves nadaljne predavanje posvečeno. In je bila v glavnem posledica v tistem času v začetku tega gesla sola scriptura. Predvsem pa je krščanstvo branil pred trditvijo, da je Jezusov nauk samo moralni nauk, verovanje pa naj bi Jezus ukinjal. Benedikt XVI. Se je pridružil tistim, ki so se prizadevali za utrditev nauka o Kristusovem božanstvu in trojedinem Bogu in s tem za upeljavo teologije med univerzitetne študije. Nekje ima na začetku omenjeno papež zanimivo izjavo, ko sem prišel v Regensburg, sem videl nekje napis, imamo dve teološki fakultete, te fakulteti, Boga pa ni. No in tukaj se na to še enkrat spomni. In se je zelo prizadeval za upeljavo univerzitetnih študijev, torej teologije na univerzitetne študije. K temu so pripomogli tudi uspehi naravoslovnih raziskav in novih tehnologij. To pa po eni strani pomeni tudi novo sintezo med razumevanjem tega, kako narava deluje in kako jo lahko izrabljamo, empirizem. Na novo odkriti znanstveni rezultati morajo ponovljivo izhajati iz ujemanja matematičnih in eksperimentalnih elementov. Po tem kriteriju spadajo pod znanost tudi humanistične stroke, zgodovina, psihologija, sociologija, ni pa v tem prostora za teologijo, takrat bilo. To vprašanje so prepustili človeku samemu in osebna zavest na osnovi izkušenj naj bi bila edini arbiter v etiki. Tako naj postane ta vera in etika popolnoma osebna zadeva, seveda pa se je izkazalo, da je etika izpeljana iz psihologije in sociologije preprosto nezadostna. Tretja stopna v dehelenizaciji krščanstva izhaja iz očitka, da je helenizacija krščanstva potekala brez sodelovanja z drugimi kulturami, ki bi potem doprinesle svoj delež in tako ostale, ne bi ostale odrinjene. Nosilci teh idej mislijo, da bi morali krščanstvo popolnoma dehelenizirati, no to pa na novo kultivirati ob upoštevanju novih vseh kultur. Benedikt XVI. V zvezi s tem ugotavlja, da je ta zahteva drugih kultur, da bi jih vključili v krščanstvo, neustrezna. Nova zaveza je bila napisana v grščini in nosi pečat grškega duha, ki je dozoril istočasno, ko je bila napisana stara zaveza. To nisem nikjer drugje še prebral, tukaj sem pa našel. Res je nekaj elementov v zgornjem krščanstvu, ki bi jih lahko prevzeli vse kulture, vendar je primarna odločitev o povezavi vere in človekovega razuma sestavni del razvoja krščanstva pod grškim vplivom. No, tukaj imam še nekaj od papeža, pa ne bom kar preskočil in se bom posvetil Einsteinu.
Velikega fizika Alberta Einsteina obravnavamo tukaj skupaj z Benediktom, ker sta rojaka, intelektualno primerljiva in se v literaturi pogosto pojavljajo Einsteinovi citati o povezavi znanosti in vere. Med najbolj znanimi je njegov izrek, znanost brez vere je hroma, vera brez znanosti je slepa. Pa tudi, recimo, v naravi odkrivamo tako skladnost naravne zakonitosti, v kateri se razodeva tako vzvišen razum, da je vse, kar je v človekovem življenju smiselnega, v primerjavi s tem, prav ničel odsev. In še en citat. Najlepše, najgloblje doživetje je v občutku mističnega. V tem je čar vsake prave znanosti. Vsakdo, ki mu je ta občutek tuj, ki se ne more čuditi in obstrmeti od začudenja, je enako dober kot mrtev. Vendar pa je Einstein večkrat javno povedal, da je njegov bog stvarnik, ni pa osebni bog. Osebni bog, v katerega veruje krščanstvo, torej je bog, ki se s stvarstvom več ne ukvarja, ker je vanj ga vložil svoje zakone, naprej se pa vse samo odvija. No, krščanstvo, kristijani pa verujemo, da je bog stvarnik osebni bog, ki ima ljubezenski odnos z vsakim človekom posebej in tako tudi skupnostmi. Zdaj pa majhen več o Einsteinu še, če smem. Zelo znana je Einsteinova trditev, bog se ne kocka. Povezane je z njegovim nasprotovanjem statistični obravnavi procesov v atomskem svetu. Gre za to, da je ob soočenju s kvantno fiziko, v kateri istim vzrokom ne sledijo vedno iste posledice, kot je to velja tudi pri navadnem metanju kamna, zmeraj kamen pade dol. In to je veljalo tudi pri vseh Einsteinovih raziskavah, on je imel vse enačbe napisane tako, oziroma tako opisal naravo, da je vedno istemu vzroku sledila ista posledica. No, v kvantni mehaniki so pa ugotovili, da če spustimo svetlobo zelo majhne intenzitete, takole razpršeno v prostor, spet na odprtine, se ne moramo povedati, skozi katero odprtino bo foton, najmanjši del svetlobe, šel. Če bi bilo po starem, bi morali znati zračunati, skozi katero lukno. Če puško ustrelite, veste, da bo šlo. Če ste prav strelili, šlo skozi tisto lukno. Torej, v tem primeru tega ni. In je pa to, se lahko zgodi, če ste recimo dve lukni, sedemkrat bo šlo, če desetkrat ustrelimo s fotonom, sedemkrat bo šlo skozi eno lukno, pa trikrat skozi drugo, v naslednjem poskusu pa ravno obratno. Ne da se določiti, kako naj se stvar postavi, da bi veljalo, kar je bilo včeraj, je tudi danes. In še bom kar prebral, kaj je napisal v zvezi s tem.
Veliki začetni uspehi kvantne atomske fizike se ne morejo prepričati v znanstveno igro s kocko, da so procesi statistični. In nadaljuje. Absolutno sem prepričan, da bomo nekega dne prišli do teorije, ko pri procesih ne bomo napovedovali samo verjetnosti, ampak posamezne dogodke. Gre za to, da bom lahko povedal vsem tako ustrelil, da bo šlo skozi to lukno. Po tej teoriji, kar je zdaj, vemo, se to ne da. No, zdaj pa še sam par besed o Einsteinovem bogu. Einsteinov bog je torej bog trdih raziskovalnih znanosti, ki raziskujejo vesolje in so v zadnjem času veliko prispevale. Recimo, ta veliki uspeh naravoslovnih znanosti je to, da imajo dokazano, za trenutno dokazano, da je vesolje nastalo, da ni odvečno, kot je znanost skozi trdila, ampak da je vesolje nastalo in celo, da je nastalo pred 15 milijardami let. No, k temu je veliko prispeval Einstein s svojo enačbo, da je energija fotona, to je tistega delca, ki sem prej govoril, enaka masa krat kvadrat svetlobne hitrosti. To poznate, ne? Torej, ko so uporabili poleg mnogih drugih znanj tudi tole enačbo, so prišli do tega, kar sem prej povedal. No, gre za to, zdaj pa gre sam še samo na bistvu še. Gre za to, ja, še eno stvar bi moral povedati. Vprašanje je še bilo odprto dolg časa, zakaj sploh življenje na Zemlji. Ker ob nastanku vesolja so bili tisti pradelci, tisto vse znajo preračunati in tako naprej, ampak težjih elementov, kot je helij, ni bilo mogoče prikazati. Ni bilo mogoče razumeti, da bi nastali delci težji, kot je helij. Za življenje na Zemlji pa je potreben ogljik, ki je pa še bistveno težji kot helij. In tega ni nihče vedel nikakor razložiti, kako je mogoče, da je iz helija nastal vodik. Po starem bi moralo biti vse vesolje in sam helij. No, in poštevali so Einsteinov prispevk k atomski fiziki in so prišli do tega, da je nek poseben mehanizem, preko katerega se iz helija le naredi tudi lahko ogljik. Če pa to, potem pa je vse naprej jasno, življenje na Zemlji in tako naprej. No, to je pa tudi vse. Hvala lepa.